كوالي نرديم كوالي نرديم No, tako, danes bo na paleti Hyundai i30, to je avto, v katerem ravno kar sedim, pa telefon, s katerim ravno kar snemam. Zadnje čase sem dobil kupenih sporočil na temo telefonov. Kaj je zdaj izbrati, ali Samsunga, ali iPhone, ali tega Huawei? Zdaj jaz ne morem reči zber Huawei, zato ko v njih dveh nisem še niti v roki držal. Z lahkoto povem, kakšen se mi tale P10 po koliko dveh mesecih uporabe zdi. Nekaj klejem prikolca pozabil. Hello? Anybody home? V glavnem najprej P10, pa i30. Pardon, P10+. Zdaj tako, od prvega dneva naprej, ko sem jaz ta telefon dobil, sem rekel, da bo to moj prvi telefon. To pomeni, da jaz s tem telefonom kličem, počnem vse ostale stvari, ki drugi ljudje počnejo s svojimi telefoni, pa tudi snemam z njim. Moja sem od takrat, ne vem, 98-99%, kar je bilo za vlog posnel s tem. Zdaj prva stvar, ki mi je bilo všeč, je to, da je ta telefon mersko glih nekje med P9 pa Mate 9. Najprej sem mislil, da imel malo prevelik, ker moji prsti niso glih najdaljši. Ampak se je pol izkazalo, da je ta velikost, kar se mene tiče, glih še na meji uporabenega. Pa ena stvar, ki sem se jo ful hitro navadil, pa mi zdaj ful bolj sede, kakor vnaprej, je to, da je čitalec prstnih odtisov tukaj spredi, namesto tukaj zadi. Zdaj po mojem jasno, da je za snemanje več manj uporabljam tole kamero tukaj spredi. Pri prvi predstavitvi sem že povedal to, da je Leica, ampak to ni toliko pomemben, kot to, kako se dejansko obnese. Obnese se pa dost boljš, kot prej, predvsem v slabših svetlobnih pogojih. Se razlika ni zdaj toliko velika. Je pa toliko velika, da sem opazil. Pa ne vem, če se vidi, ampak tudi prvo bojno rano ima že. Čeprav sem se še zalotil, ne, da veliko večkrat uporabljam funkcijo zoom. Veš, Huawei trdi, da je to optičen zoom, čeprav čist po resnic ni, no. Mislim, se mal je. Sam ne je tak klasičen. Pa nekaj sem hotel še reči, pa sem pozabil kaj. Smetarski tovornjak. Kar se tiče same menijske strukture pa uporabnosti pa teh stvari, moram reči, da vse skupaj mečkel lažje, kot je bilo prej. Pa ajde dobro, tudi prej nisem glih trpel. Je pa ena stvar na tem telefonu, ki me posebej malo zmot. A veš, ta sprednja kamera, ki je zdaj tudi bolj zmogljiva, pa stabilizacijo ima. No, jaz se veliko snemam v avto, to se pravi, da imam telefonu na šipi, na štenderju in pa skozi pikico trese. In on, ki je bolj brihten, ne hoče čisto vsak treslaj izničiti in pol je teh treslaj preveč, pa pol skozi malo, kaj naredim. Je pa to en tak ekstremen primer, ne, po moje vas ni veliko takih, ki se snemate med vožnjo. Kar se pa drugih stvari tiče, baterija, pa uporabnost, pa take reči, kul. Cool. Evo, sem že prešal to nazaj na P10+, zdaj pa cajt za sladko kisle. Kaj pa drugega? Zdaj preden ga napademo, par stvari čistko za osnovo. Prvič, i30 je bil tako kot mrzkir korejski avto zadnje čase ustvarjen v Evropi za Evropo. To v bistvu ni nič novega, ne? To lahko prebereš v vsakem testu kakšnega sodobnega Hyundai ali pa Kia. Hočem reči, da to poslušamo že nekaj let, ne? Ampak prvič se je pa, kar se mene tiče, zgodil to, da jim dejansko verjamem, pa da jim je to uspel tako kakšen kol prej. Veš, kaj še to pomeni, ne? Da je ta avto veliko prej racionalen, kaj emocionalen nakup. Dobro, ajde, se to se vidi že na prvo žogo, ne? Dizajn je tak po eni strani neopodljiv, po drugi strani diskretno športen, tak, ki je poprečnemu kupcu najbolj všeč. Mislim, po moje, no, poglej Golfa pa druge avte, ki se v tem razredu prodajajo, ne, vsi so taki malo zanimivi, ne, da bi te pa prav narit butnil, to pa ne. In isto je zdaj 30. In isto nekaj. Pak se pa vidi, da se trudijo veliko bolj kot prej, lej, močni boki, spoilerček, črna streha, z tega kota zgleda prav hudo. Paša, še kaj še? Ja, karavan, ta pride pa jesen. Pa je tudi z tega kota kar dobro zgleda, a? Prva sladka, gremo kar noter. Ok, roče, stari. Kva piskaš, stari, no? Evo, tipična korejska fora, nič ni se narobe naredil. Prvo sladko namenjam kabini, zato ker razlika je v primerjavi s prejšnjim avtom taka. Zelo očitna. Govorim pa tako holistično. Materiali, kakovost izdelave, ergonomija. Zaslon tukaj zgori sicer venštrli, ne, in to mnoge mod. Zdaj malo je to modno, ne, malo je pa to praktično. Veš, če tale model venštrli, ne, to pomeni, da armaturka prej lahko pade in vse skupaj malo bolj zgleda. Jaz se samega vmesnika tiče, ne morem reči, da gre za kakšen grafičen presežek, ne. So pa ikone velike, pregledne, zato tudi uporabljati vso stvar zelo lahko. Pa še ena stvar, ki je zelo pomembna, v tem avtu se sedi odlično, kar pomeni, da ima volan velik, tega le pomika, ker tega včasih manjka, pa tudi sedež ima izdaten pomik gor pa dol, kar vedno prav prije. Veš to? Druga sladka tehnika, v bistvu ni prav veliko reči, ki jih lahko naročiš pri konkurenci, ki jih tukaj ne moreš. Ajde, vse se najde kaj, ne, recimo digitalni merilniki ali pa kaj podobnega. Ampak all in all, ta glavne stvari, predvsem tiste povezane z aktivno varnostjo, te pa ta avto ima. No, pa še marsikaj drugega. Ampak ne grobo govorim o teh stvarih, ne, radarski tempomat, samodejno zaviranje, opozorilnik utrujenosti, pa vse te stvari, ki zraven pašejo. Tretja sladka je povezana pa z vodljivostjo. Zdaj, da se razumemo, ne, ta avto ni full športen, ampak razlika v primerjavi s prejšnjo generacijo, s tem, koliko je voznik vpleten v vožnjo, pa čeprav ta ni športna, je pač dost velika. Zdaj, v podrobnosti podvozja, bleženja, vzmetenja se ne bom spuščal, ampak avto je udoben, predvidljiv, pa ful se lepo pele. Pa ne sem to, prijetno me je presenetil, celo krmiljenje. Četrta sladka, pogonski sklop, ne, takole na papirju nič posebnega, ne, 1.6 dizel, 100 kW oziroma skoraj 136 konjev pa avtomatski menjalnik. Zdaj, ta prva stvar mogoče niti ni toliko očitna, ampak kad ste opazili, da je ta avto zdaj prežgan. Mislim, raven hrupa, ki prihaja izpod te haube, je, lahko rečem, da nižja, kot pri večini tekmecev. Zdaj, dizel sam po sebi, kako na papirju, tudi v praksi ni nič posebnega, no, pokur tam je 6,5, 6,6 litra na 100 km, je pa v kombinaciji z avtomatikom z dvojno sklopko zelo prijetna izbira.
Zdaj menjalnik stane okrog Jurija pa polne, kar je mislim, da manj kot recimo pri golfu. Ok, še kisle, pa smo pa malo na koncu. Prva kisla je povezana z motorjem. Ne vem sicer, kakšna je situacija z ročnim menjalnikom, ampak v povezavi z avtomatskim sem mislil, da bo avto vsem malo bolj poskočen. Mal tak lenoben se mi zdi, no, tudi takrat, ko sem uporabil program Sport. Druga kisla, prostor za glavo v drugi vrsti. Je res, da je ta avto opremljen s telim panoramskim oknom, ki je drugač full jazzen, ampak jaz sem tukaj zelo blizu strehe. Dopušča možnost, da je pri navadni strehi več placa. Zihar pa ne vem. Tretja kisla je povezana pa s prednjima sedežema. Sedeža zgledata super, sta greta, pa hlajena, pa vozniški tudi električno ustavljiv. Ampak mene malo mod, da je tale bočna opora sicer zgleda, da jo je kar dost, ne, v praksi jo pa ni prav velik. Mislim, definitivno je manj, kakor bi jo jaz hotel. Peta sladka, to je pa ena stvar, ki jo za prejšnjo generacijo i30 zihar nisem mogel reči, ne, in sicer uglajenost. A veš ta celoten feeling, ne, že ko odpreš voznikova vrata, se ti tale sedeš sam malo makne? Lej, takole. Ne vem, se mi zdi, da je ta avto ponovno bogatejši za en tak občutek prefinjenosti, ki ga prej ni bilo, no. Veš, se mi zdi, da so končno Korejci začeli migati tudi na tem področju, ne. To se pozna pri teh najbolj sodobnih Hyundaih, ne, še posebej pri i30, pa pri Kia recimo tudi. Dobro primer je Optima. Ljudi, to je to!